Pred približno 25 leti so že odprli tako imenovano pletarsko sprehajalno pot, je povedal Jože Simončič. In smo na tej poti označili zanimivosti drevesne vrste, pa kje je bil kamnolom, kjer so kamen klesali za kartuzijo, pa tam po vinogradu tiste najstarejše trte in tako naprej. No in smo videli, da pravzaprav ljudje zelo veliko se sprehajajo in zanimivo je bilo to, da nikoli niso povzročali nobenega hrupa. Niti niso na njej odkrili odpadkov, tako so se odločili za novo vsebino, s katero bi obiskovalce seznanili s kartuzijo. In je prišla ideja, da smo pravzaprav tem prijateljem kartuzije poslali link na pravila kartuzijanskega reda, so malo pregledovali in kakšen citat, ki jim je bil zanimiv, so mi poslali. In teh citatov se je nabralo nekaj čez 60. Citate so razdelili po vsebinskih sklopih in nato k sodelovanju povabili skaute in tabornike, ki so jih izbrali 16. Citati so zdaj na tablah obnovi skoraj 3-kilometrski nezahtevni poti, ki jo v povprečju prehodimo v eni uri in se konča v Gotski cerkvi v Pleterju. Pridobitev je blagoslovil novomeški škof Andrej Saje. Tukaj v samostanu Pleterje, ki je že tako in tako otok tišine, prostor miru, molitve, in to je povabilo tudi vsem ljudem, ki bi si želeli nekaj trenutkov vzeti zase, za Boga, da pridijo v Pleterje in se sprehodijo okrog samostana in ob teh bogatih mislih začutijo stik s seboj, z Bogom, se zahvaljujejo in tudi nekako opolnomočijo duhovno za pot, ki je pred njimi. Meditativna pot zgovorne tišine, na kateri si obetajo predvsem posamične sprehajalce, je obenem ime društva, ki združuje prijatelje kartuzije.